50 kosmatih in bombo. Je sestavljeno iz dveh projektov, en je tam iz hotele Rižbe, jih je 299, na vsak je narisan nekaj kosmatka. Spodaj drugi del razstave je pa samo bombo. In oba projekta sta osnovana na nekih besednih igrah. Pri tem prvem sem vzel besedno frazo in jo spremenil v pogobo, na način, da sem pač teh 299 kosmatih narisal. Spodaj na teh igrah sem pa iskal isto zvočne besede, ki zvenijo enako v slovenščini po angleščini. V vsakem jeziku pač nekaj drugega pomenijo. Tako da sem se v obeh projektih ukvarjal v bistvu z nekim prevajanjem. To je ena osnovna ideja razstave. Je pa pri tem projektu 299 kosmatih še možnost, da obiskovalci dopolnjujejo recimo to zbirko na način, da kupijo risbo in so potem jih jaz zavežem, da napišejo motiv in se podpišejo in pol jaz v najkrajšem času ta motiv ponovno sem pač narišem in zamenjam risbo, tako da se to vedno znova dopolnjuje. Ta projekt se bo pa končal, recimo v glavnih okoliščinah, ko bojo vse risbe zamenjali.